Pozdravljeni! 25. junija je rojstni dan samostojne Republike Slovenije. Pred 28 leti, natančneje 25. junija 1991. leta, je Slovenska skupščina razglasila temeljno listo o samostojnosti in neodvisnosti Slovenije. Zvečer pa je na Trgu Republike v Ljubljani sledila slovesna razglasitev samostojnosti. Sanje, za katere so naši predniki umirali, so postale resnične. Slovenci smo dobili svojo državo, Slovenijo. Postali smo samostojni in nismo preveč odvisni od drugih narodov. Nikoli ne bo bilo spomin na pogum, na veliko enotnost v tistih dneh, ko je ponosno zaplapolala slovenska zastava z državnim grbom. 25. junij je postal najpomembnejši državni praznik Republike Slovenije, dan državnosti. Slovenski pregovor pravi, da nihče ne ljubi domovine, ker je velika, ampak ker je njegova. In Slovenija res ni velika, ima pa veliko lepot in srčnih ljudi. Že Prešeren in Cankar ter še mnogi drugi slovenski literati so domovino primerjali z materjo. Ljubezen do domovine je v bistvu zelo podobna ljubezni do materje. Je brezpogojna, saj eno srce povzroči, da o domovini govorimo le najlepše. Zato je prav, da se vsako leto spomnimo tega zgodovinskega trenutka, ko smo se zapisali med narode, ki imajo svojo državo in si sami odločajo o svojih zadevah. V šolskem letu 2018-2019 smo se spomnili pomembnih obletnic velikih slovenskih literatov, ki so svojimi umetninami pokazali, da so le-te nesmrtne in so svojo veliko narodno zavednostjo veliko prispevali v ohranjanju slovenske besede v različnih obdobjih našega naroda. 8. januarja je minilo 200 let od smrti pesnika, jezikoslovca, duhovnika, prevajalca, urednika in narodnega prireditelja Valentina Vodnika. V času julijskih pravic je začel pisati prve slovenske učbenike za gimnazije in spodbujal rabo slovenskega jezika v šolah. Njegova pesniška zbirka z naslovom pesmi za pokuščino je veljana za prvo slovensko pesniško zbirko. Pa prisluhnemo Vodnikovi pesmi Branilo, ki jo bodo deklamirali Nika, Blaž in Max. Vent, tvoja zemlja je zdrava in prid njim nje lega me prava. Polje, vinograd, gora, morje, ruda kupčija, teme redi. Za uk si prebrisane glave, pa černe in trdne postave. Iščete sreča, ti je dan, našel jo boš, ak nisi zaspan. Glej, stvarnica vse ti ponudi, iz roki prejemat ne mudi. Ljenega čaka strgan rokav, palce veraška in prazen bokal. Februarja je minilo že 170 let od smrti našega največjega pesnika Franceta Prešerna. Kitico iz njegove Zdravljice smo slišali že v zapeti slovenskih himni, vsem znano pesem Povodni mož pa bodo deklamirali Mojca, Tevš in Tim. France Prešeren, Povodni mož. Od nekdaj lepe so Ljubljanke slovene, a lepše v duški bilo ni nobene. Nobene očem bilo bolj zaželene, v času necvetja dekleta ne žene. Ko nar bolj izvesti denica svetla, nar lepši zdehlic Ivška bila. Mnog tere device, mnog tere žlice, oko je na skrivnem soze prelivalo, ker puški srce se je ljubega dalo, a ljubih bilo je ni vedno premalo. Kar slišala moških okrog je slovet, skušala reže razpete ujeti. Je znala obljubiti, je znala odreči, in biti priljudna, in biti prevzetna. Mladenčev nema biti staršem prijetna. Modrin zvijač je bila vseh umetna. Možaka je dolgo vodila za nos, da stakne na zadnje, ki bil je kos. Na starem so trgu pod lipo zeleno, trobente in gosli in cimbale pridene. Plesale lepote z Ljubljane so cele, nedeljo popoldan s mladenče vesele. Bila je kraljica ni hurška vrha, plesati ni dolgo, ni volja reda. Ti kdo kaj prosi, ali vsak mu reče, Prešerna se brani in prles odlašuje.
si vedno izgovor nove izmišljuje. Že sonce zahaja, se mrak približuje, že 7 odbila je ura in čez, ko je ravnar se je Urška napis. Ali ker se ozira, plesalce se zbira, zagleda pri mizi rumenja onaka, enacga pod soncem ni korenjaka. Želi si plesati z deklica vsaka, v mreži dve Uršika lepa želi, zaljubljeno njega obrača oči. To videti mladenič se Urški približa. A hotla bi z mano plesati, Je pravi, kjer donala bistri priduži se sali. Od tvoje lepote zaslišal sem dale, že Urši kazala, pred tabo sem zdaj, že Urši kazala, pripravljena raj. to reče in se je globoko prikloni. Sladko mu nasmeja se Urši kazala. Na mene stopinici še nisem plesala. Na tebe čakala sem, res je, ni šala. Zatorej le hitro mi roko podaj. Glej, sonce zahaja, njenjuje že raj. Podaj mladenič prelepi roko in urno ta dva sta po vodu zletela, kot da bi lehke peretnice imela. Bila bi brez trupno, okrog se vrtela, ne vidi se kdaj te pod noga udara. Plesala sta kot bil nosi vihar. To vide drugi so vsi ostrmeli. Od čudeža bodcam roke so zastale, ker niso trobente glasove ždale, mladenča noge so trdoznice petale. Ne mara, Zavpije. za gosti, za vas, strop drugih koplešem, zapoje na glas. So brž pridrveli se črni oblaki, zasliši na nebo se strašno bramenje, zasliši vetrov se sovražno vršenje, zasliši potokov dereče šumenje. Pričoči po koncu so zdali glase, o Urši kazala, zdaj tebi gori. Ne boj se ti Urška, le hitro mi stopi, ne boj se. Ti reče, Ne boj se gramenja, ne boj se vetrov mi prijazni vršenja, ne boj se potokov dereči šumenja. Le urno obrni pete, le urno, ker pozno je že. Ah, majhna postojva, priljubi plesavec, da jaz se odahnem, da noga počije. Ni blizu do vere tučije, ker donovo Sava se bistre zlije. Valovi šumeči te Urška žele, le urno obrni pete. to reče in hitreje sta se zasukala in dalje od voda spustila. Plesaje valove šumeče planila. Čolnari so videli vrtinec dereč, ali Uršike videl, nobene ni več. Objeno pa smo se petošolci letos lotili spoznavanja našega največjega slovenskega pisatelja Ivana Cankarja ob 100. obletnici njegove smrti. V njegov spomin prisluhnimo dramatizaciji Črtice, Pehaštovih hrušk v izvedbi učencev 5. B razreda. Mati je imela vrho pehačnih hrušk, ali tisti pehač, posodo vseh sladkosti, je bil zaklenjen v ogromni žemari. Če se spomnim na njo, je bila večja od marsikatere srednje visoke hiše. Sama sva bila vidni, sestrovina, z mišljenimi očmi me je pogledala in je rekla, Ko bi znala, da je imela tisti pehar, ko bi ga, zakaj bi ga pa ne imela? saj je mora zaklenjena, mati ima pa ključ. Saj bi ga lahko imela, tudi brez ključa. Ivana je čudno spreletelo, kakor strah pred grehom, hkrati pa ga je ščegetalo sladko ob mislih na vrha pehar. Skočil z peči ter šel preiskovati omaro. Stala je po čez kotu in ni bila tesno prislonjena v zid. Tako bi človek, če bi se napravil majhnega, zlezel za njo, s težavo ali zlezel. Ivan je bil droban, da je komer razločil svojo senco. Sestra je ostala na peči, gledala sklonjeno glavo, stisnjenimi ustnicami, roke pa je imela oprte ob kolena. Zdaj si sad, napravi se majhnega in si splati s hrbtoma. Tako dno je tukaj. Potrpi malo, da jih spregledaš. A še preden se mu je oko privadilo, Beži! Ivan je sta mrzl trpadajoč sredi izbe. Kdo je hodil s težkimi koraki po beži, zadnji zakašljal ter šel. Daj pa brž naredi, kar misliš. Zdaj že vse eno. Šli si sad, tak na oni strani je odnehal. Potem ga ven pa odsloni desko. Lina, že tipam, pehar, tudi hruške. Imam že prvo pest, so že v žepu. Še eno bom dal v žep, za oba.
Tako, oba žepa sta zapolna. Še desko prislonim in pridem ven. Ko je Ivan prišel za omare, sta sestrina šla za hišo, legla v travo ter jedla. A niste se spogledala, tudi smejala se niste. Tako sta se gostila dan za dnem, od večer, ko so drugi hodili po naseljenih kledah. Mati je bila po sosedi, oče pa v krčmi. Občutek greha se že skoraj izgubila, tudi smejala se že govorila o svojem nevrzanem skritem početju. Kako so dolge. Nekoč, v nedeljo po veliki noči, je mati odklenila omaro in se čudoma začutila. Same ne vem, kaj je bilo, saj je bil vrnan pehar, da so dobro čale, zdaj pa že kar zelo vsaknil. Miši jih pač ne do, se ni nobena ošodana. Mati je držala pehar z obima rokama, ter se ozirala po otrocih. Vsi so strmeli z velikimi očmi in odprti usti. Lina je gledala v tla in podrsavala znova. Ivanu pa je šel mraz od lic do nog in spet nazaj, počasi in težko. Zdelo se mu je, da se izba maje in da je mati zelo velika. Kdo je to storil? Povej sam. Otroci so molčali. Vse je bilo strah. Ne strah grožnje, palice še manj, temveč nečesa neizrekljivega, daljnega, silnega. Ta je bil. Mati je postavila pehar na mizo. Saj čisto prekletelo. Kdo je bil? Janez! Kako da si to naredil? Še to povej. Ivanu so se noge tako močno tresle, da ni mogel vstati, a zaslišal je svoj glas. Zlezl sem vzad, potegnil žebr ven, slonil desko, vrti pa pehar. Že torka, vse lepo večer. Takrat se je zgodilo nekaj, kar je Ivanu v spominu še dolgo preganjalo z neznano grozo. Mati ga ni udarila, tudi ni rekla žal besede. Sedla je na klop, skrila je obraz v dlani, ter je zalukala, da so tekle solze iz belih prsov. Vsi ti Slovenci imajo za nas veliko vrednost, na nas pa je, da imamo radi našo majhno, a edinstveno ter edino državo Slovenijo na prelepi sončni strani Alp, ki je zrasla na hrepenenju mnogih naših prednikov. Slovenija, vse najboljše! Mala punčka skitka mi
šolski dan v šolskem letu 2018-2019. Naj bude najlepše tudi poletne počitnice.